A misliš, da? Ja. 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 Auti? Ja. Bude snimaš, pa šuje. Hm? Bude snimaš, pa šuje. Kdo? Miha. Ja. Miha Mihajlovič. Špioniram. A ste bili na kašem cigani? Nije bilo, ne da. Jaz sam za, do sam še Ruse, pa Belgice. Ej, a si da je, pa sam bilo včera. Belgija, ne? Belgija. Ne, Romuni. Romuni. Oj, kaj še mu vlak, kaj vidiš, duš? Belgice, ja pravam, maš Belgija, da. Prvo smo mislili, da so Bolgari, pa so bili Belgici. Belgici so bili, ja. Thank you.
To smo na sebe. Imamo na sebe. Adio. Ovo je za stopi. Ahoj. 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 Opa, daj poženi. Če me poženeš, bom plesal. Ko se mohaš. Mohaj. Ko s nogami, tu vidi poštek. A ne tak. Ko se nam smeli. Nogami, ti plesmo, ja? Daj se malo pohezal. Pa si zimil noge? Poštjam? Ne, ne znam. Pa jaz sem bil. Dajmo poželi. Vanje naredil, pa te bom upravil. Kaj je to kričo? Koma je to nekaj železno? Koma je dal? To je železno. Kaj da dal nejo? Za odbojko pa so naredili, da bo sedeli ljudje gor. Aja, ta oma. Tribuno se reče, ne? Ne, mnogi bomo kupali se. Kaj, boš dvignal na avtomatu, kaj? To pa daj. Se zimimo. Kaj pa mare kločat? Tudi stricko mizi, tudi... Kaj že ima? A ja, da če ima cestnino? Ne, nima, nima. Mislim, da smo že tu. Zdaj gremo pa direkt v morje noter, kaj pa zdaj? Zdaj gremo pa v morje noter. Poreč. Poreč. Gremo zdaj dol.